Ime tedna. Unikatni oblikovalec lesenega nakita, ki je bil izbran med 50 najboljših umetnikov z vsega sveta, ki bodo maja razstavljali v Muzeju za umetnost in oblikovanje v New Yorku, enem najpomembnejših muzejev sodobnega nakita na svetu. Organizatorje je prepričal z ročno izdelanim nakitom iz lokalnih materialov. Srečko Molk, dober dan in čestitke. Dober dan, najlepša hvala. Povejte, kje vas motimo oziroma smo vas zmotili z delom za danes? Ste že končali ali še ne? Ne, glih sem se pripeljal iz delavnice, tako da, ker še imam neke obveznosti druge, tako da sem glih prišel domov. Delavnico omenjate, nam lahko opišete, kako poteka vaše delo, kako si razdelite dan, kdaj ste najbolj angažirani, ustvarjalni, kdaj si vzamete čas za počitek? Zdaj trenutno počitka bo bolj malo. Drugače pa mislim, si vzamem kakšen dan fraj, da pač malo, ker večinoma časa sedim in glede na mojo višino je to kar naporno, ne, ker sem kar visok in če sediš, ne vem, 8 pa 10 ur na stolu in oblikuješ, razbariš, včasih pa to tudi pozabiš, da te kaj boli. Tu bolj omenjam vrat pa hrbet pa te stvari, ker je res taka prisilna drža pri oblikovanju. In kaj potem počnete proti bolečinam? Kaj je to predvsem kakšen sprehod? Ja, kakšne vaje posebne? Ja, hodim v hribe, pa pač se raztezam. To je nekak najboljše, da to preguraš, da ni pol teh bolečin v vratu. Dela skratka vam ne manjka in vam ga, kot ste rekli sami, seveda tudi ne bo zmanjkalo, ampak k razstavi še prideva. Najprej bi se vrnil nekaj tednov v preteklost. December se je poznal pri prodaji, pri vašem delu? Ja, to je, vsako leto je december, kar do zadnjega, ko Božiček nosi darila še do večera, tisto noč sem polno zaseden, tako da je kar vsaki december je res kar pester, no, moram reči. Kdaj najkasneje ste prejeli telefonski klic, če lahko še kakšen artikel, kakšno zapestnico uhan prodate? Ja, včasih ga dobim zvečer, en dan prej, da drugi dan, samo se da ustrež stranki, ker pač vedno imam narejenih par kosov naprej, tako da pač takrat si izberajo tisto, kar je narejeno, ampak dostikrat se zgodi, da pač pridejo zadnji dan ali pa zadnja 2-3 dni, da bi imeli pač nekaj po naročilu narejeno, tako da je kar zanimivo, no. Srečko Molk, uhane, zapestnice, prstane in še marsikaj drugega izdelujete. Lahko opišete vaše stvaritve, vaš slog, da si bodo poslušalci lažje predstavljali, kaj izdelujete? Ja, izdelujem pač nakit iz, kot ste rekli, uhane, prstane, broške in te stvari. Pač ta nakit je narejen povsem ročno, ne uporabljam dobenih strojev. Posebnost pa je to, da so pač materiali res reciklirani oziroma les, ki ga najdem ali ga mi ljudje podarijo in iz tega pač naredim nek unikaten kos, ker tudi ta gospa Brajna, ki me je zbrala za ta dogodek, je pač zanimivo, ko spremlja storije na Instagramu, mislim, z kakšnega kosa, ko pač dam izdelek, ko še ni končan na storije, je ful zanimivo, da pač iz res ene take male drvice prije pol en taki unikaten dodelan kos nakita iz tega, ne. To je pač nekako najbolj zanimivo ljudem. Omenjate, se pravi, les, ki ga najdete oziroma les, ki vam ga podarijo, ampak poleg ostalega denimo izdelujete nakit tudi iz denimo starih hrastovih sodov, drži? Ja, tako drži. To pa imam prijatelja, ki je enolog v Ptujski kleti in so pred leti imeli
ene sode viška, ki so jih pač morali odstraniti. In jaz sem to s pridom pač rekel, da seveda bi probal narediti nekaj iz tega. In pač hrast, ki je bil dosti časa v kleti, ima zelo zanimive, prvo ima zanimivo zgodbo in pa tudi strukturo. Ni čisto iste barve kot klasično hrast poznamo, ne. Težko je zdaj to obrazložiti, ker je, ne vem, prednji deli teh sodov so muzničeni z enimi muzniki kovinskimi oziroma jeklenimi. In čez čas teh 80 letih, ko je zatekalo vino ali voda, ko so to prali, so ti muzniki spustili, se je hrast obarval v črno, ne, je patiniral. In tu zelo lepo lahko potem, ko obrežeš ta hrast, dobiš taki rumenkasto črne lise v tem hrastu in mislim, mi je to zanimiva zgodba, ki, ne vem, lahko iz zavrženega, neuporabnega lesa narediš izdelek, ki spet govori svojo zgodbo, ne. Se pravi, to, da ima vaš nakit zgodbo, ni samo marketinški trik? Ne, to me, ker ponovadi gledamo, da pač izdelku damo neko zgodbico, da je pol se lažje prodaja, ampak tu pri meni je pač vsaki kos, lahko rečem, da govori neko svojo zgodbo, se v preteklosti pač z njim nekaj dogajalo. Jaz pa mu pač dodam neko večno življenje, tako rečem, da živi kot okras na ljudeh dalje, ne. Iz sodov torej izdelujete nakit, ampak ne samo iz sodov, tudi iz, kako naj pravilno rečem, teh desk za rolkanje. Tako. To so pa tudi, imam soseda, ki se rolka in je prišlo čisto tako po naključju, ko sem videl, da so take plasti različnih barv notri v tej vezani plošči. Pa sem se malo poigral z lepo in sem videl, da mislim, se da prekrasno nakit narediti iz teh desk in to sem pred, ne vem, 10 leti naredil in ta kolekcija 7 sem jaz dal ime, ker je iz 7 plasti so te deske. Mislim, je res živa in živi celih 10 let in nekako je najbolj prodajana tudi kolekcija. In jo imajo ljudje ful radi, ker je pač barvita, pač zanimiva, ne. Potem pa, ko jim poveš, da je to narejeno iz teh desk, pa te samo pač pogledajo, res. Tako da, fajn, no, mislim, da lahko uporabim te kose, ki so, tako sem rekel, že povedale neko svojo zgodbo, da jim dam ponovno uporabo, ja. Še eno zanimivost bi odprl, ne. Uporabljate namreč tudi dravsko zlato. Tako. Povejte, kako ga dobite, kako časovno potratno delo je to in kakšen nakit pa potem iz tega izdelate? Ja, dravsko zlato, to je pred leti tudi ko smo izpirali zlato na Dravi, nekako vse izprat je kar dolgotrajen postopek, ker tega ni toliko not, da bi zdaj, ne vem, ko daš lopato pa presejaš, pač dobiš enih par luskic, to moraš ponavljati, da pol prideš do, ne vem, 100, 200 tisoč lusk. Ampak sem razmišljal, kako bi to vkomponiral v nakit, da ne posegaš, da ne pretopiš teh luskic, ker potem nima to več tiste dodane vrednosti, ki to pač sem se vedno razmišljal, vse takoj nisem prišel do te ideje, ker nisem vedel, na kakšen način bi jih stavil. Pa ne bi rad uporabljal dosti nekih umetnih mas, da bi pač to zasijalo, ne, ampak pol sem vseeno prišel na idejo, da te luske pustim takšne, ko so in jih minimalno zalijem z epoksi maso. Večji del je tako lesen, ampak to zlato samo posipam po vrhu, da pač razdelim, da pač luske res zasijejo v polni luči in ta epoksi smola, ko jo obdelam v pol krogu ali pa pod kotom z brusem in potem spoliram se te luske, mislim, kot da bi bile
tako da bi jih gledal pod povečevalnim steklom. Res tako zanimivo zasijajo. Srečko, molk različne tipe, lahko rečem, nakita, torej oblikujete, proizvajate, vseeno moram vprašati, od kod do kod se gibljajo cene tega nakita? Ja, cene so pa čisto različne. Lahko izdelam, prstan uhane za 50 €, lahko pa se gibljajo tudi preko 1000 €. Tako da čisto odvisno je, koliko je vloženega truda v vsak kos, tako da mislim, za vsakega se najde kos nakita, tako da ni razpon je kar velik. Ne. Zdaj tukaj v New Yorku, tu pa pač je druga zgodba. Ne. Tu so pa cene pol kar krat 3 ali 4. Ime tedna na Valu 202 ste postali, Srečko Molk, unikatni oblikovalec lesenega nakita. Maja, torej, kot omenjate, boste razstavljali v Muzeju za umetnost in oblikovanje v New Yorku, enem najpomembnejših muzejev sodobnega nakita na svetu. Povejte, kje in kako vas je dosegla ta vest o razstavi v New Yorku in se opravičujem za nepoznavanje, ste se to morali sami prijaviti ali ste bili nominirani? Ne, gospa Brajna, ta direktorica tega muzeja, me je zasledila na Instagramu. Sicer sem prvo mislil, da pač to ne heca, ker dostikrat te kdo ti kaj napiše, pa te povabi na kako razstavo, ampak ponavadi so kakšne razstave v tujini, da pač ti sodeluješ zelo visoko cenovno rangirane, ne, in si težko to privoščiš. Tu pa, ker sem jaz bil zbran in povabljen, jaz ne rabim dobene pristojbine tam plačati, tako da to je ena velika stvar, pa tudi ona zbere, ne vem, da ne bo preč zvenelo kot samo hvala, nekako najboljše, ne, in nije to, mislim, se me je kar 2 meseca pa pol nad tem, ko me zasledila, še me je pač opazovala na Instagramu, kaj delam, moral sem ji pošiljati, ne vem, zgodovinske zapise, izpiranja zlata, ker ni pač logično verjela, da imamo mi v Sloveniji za to, ne. Tako da je bilo kar zanimivo. Sem pa bil povabljen, ja, to je pač tudi za mene ful veliko priznanje, ne, da te odkrije pač tak človek, ki je, lahko rečem, eden najbolj vplivnih ljudi sodobnega nakita v svetu. Ne. 50 najboljših bo tam, kaj pa pričakujete od prisotnosti, od pojavnosti? Da se bo spremenilo kaj? Ja, mislim, težko. Zdaj v teh letih doživiš kar dosti nekih vzponov in padcev. Tako da niti ne vem točno, kaj bi pričakoval. Jaz se bom zdaj res maksimalno potrudil, ker lahko izdelam do 75 kosov, in ker to je prodajnega značaja, je razstava, tako da tudi pa pridajo še iz drugega, pač iz celega sveta pa pridajo tudi kustosi, novinarji, zbiratelji nakita, pogledati pač, kaj je Brajna zbrala, in ne vem, mislim, težko je zdaj, tako mogoče v ozadju pričakujem, da dobim kak stik z kakšno drugo galerijo ali s kakšnim drugim muzejem. Potrudil pa se bom, da naredim pač kose, ki so res, ki bojo zanimive. Eni bojo malo večji, eni manjši, bolj vpadljivi. In upam na najboljše. Ne pa upam preveč, da nisi prav razočaran na koncu. Proti koncu tega pogovora bi se vrnil za kratko še na začetek. Ne? Obiskovali ste osnovno šolo na Ptuju, potem srednjo lesarsko šolo v Mariboru. Tako. Stric, čeprav razumem, je bil nekako tudi pomemben vir navdiha za tole vaše delo. Pred 20 leti ste pa zares začeli ukvarjati z oblikovanjem unikatnega nakita. Kakšen je bil navdih, ta povod, začetek? Odkot ta ideja? Odločitev za to? Za nakit? Ja, za nakit, to pa je bila moja sošolka, ki me je pred več kot 20 leti pač prosila, ker vedela, jaz sem že prej rezbaral izdelke pa delal stvari iz lesa, me je prosila, da ji pač naredim en prstan, da bi ona imela en prstan lesen. In to je trajalo, ne vem, 2-3 mesece nisem je resno imel.
pa ne vem, ko sem jo srečal na ulici, pa mi je vedno rekla, daj, kaj boš mi naredil en prstan. Pol pa sem res, da pač se ne umiril in sem rekel, gledaj, tu imaš ta prstan. Potem pa se začelo po Ptuju govoriti, da pač en dela lesene prstane, pol so še naredil drugega, tretjega. Pol pa se je začelo. Mislim, poglavitni, najbolj to pa vedno rad povdarim, ko sem pač začel raziskovati nakit, ko sem pa srečal mojo prijateljico Olgo Kušico, ki je tudi oblikovalka zelo dobra in tudi moja prijateljica, ona mi je podala pač tisto neko prve neke smernice, ne kot kako naj oblikujem, ampak neke standarde, ker seveda ona je hodila na fakulteto in je že imela stik nekaj časa za tem in sem dosti lažje pol prišel v ta stik oblikovalcev na kakšen način, da moram, ne vem, ceniti ta kos, ki ga izdelam, čeprav je iz lesa, da mu moraš postaviti pravo ceno in mislim, to so take, mogoče za nekoga malenkosti, ampak za mene so to bile neke poglavitne smernice, ki sem še in dan danes hvaležen. Mislim, Olgi, da sem srečo, pa da sem pač prišel na pravo pot, lahko rečem. Začelo se je torej s prošnjo, zaenkrat pa ste pri letu 2026, ko vas čaka razstava v New Yorku. Srečko Molk, hvala lepa za tale pogovor, čestitke še enkrat tudi za tole priznanje ime tedna na Valu 202 in pa veliko sreče, uspeha v New Yorku in potem tudi v nadaljevanju vašega dela. Najlepše hvala, pa zahvalil bi se vsem poslušalcem, ki so glasovali, tudi poslušalcem, ki so glasovali za moja dva sotrpina. Tako da si zaslužite tudi vse dobro.